Da zgremo, pa... E, kik je ura, Tina? No, a imaš telefon blizu? Kik je? Kik? Do desetih. Ok, šrto, smo zdaj v deset do desetih. Tino prvič peljem na turno škije. Na Tina, kaj se ti zdi? Ker nekaj jamra. Deset do desetih smo zdaj šrto. Gremo pa na slovensko stran Pejce, tole je smučišča. Kako ti je dozaj? No, zdaj imamo počasi prvi spust. Tak, malo bo strm z turni vidilami, z pasanga. Vsi dobro, bo to slow motion. Dela se, da je ful naporno, zdaj pa dobro gledal. Ok, zakaj sem se spet tole, pač vsi posnetki od spusta so se mi izbrisali v tole naprej. Zato imam pa par slik. Zato jem dal ene par slik. Če kdo gledate video posnetke, se naročite na moj kanal. Pa, ja, slike.